Spoštovani gledalci in spoštovane gledalke, dober večer. Teden je naokoli in kot običajno bomo tudi ta ponedeljkov večer posvetili aktualni temi z področja zdravstva. Nedolgo nazaj smo eno izmed oddaj posvetili negi novorojenca, nocoj pa se bomo posvetili nosečnicam, pripravi na porod, dotaknili pa se bomo tudi dogajanja v porodnih sobah. V studiu namreč prijazno pozdravljam diplomiranega babičarja iz Mariborske porodnišnice, gospoda Bojana Kurnika. Dober večer. Lep pozdrav. Če dovolite nekoliko bolj osebno vprašanje, kaj vas je navdušilo za študij in ne nazadnje tudi za poklic babičarja? Vemo, da so se vsaj v preteklosti za to večinoma odločale pripadnice ženskega spola. Pravzaprav nimam neke strašne zgodbe, kako sem se odločil za ta študij. Ne. Vedno se rad pošalim, da je dobra reklama vedno tista, ki pač največ prinese na določeno stvar. Pred leti, ko sem končeval srednješolsko izobraževanje, smo s kolegi in s kolegicami šli na informativni dan v Ljubljano, ker pa na Visoki šoli za zdravstvo, ena bivša predstojnica oddelka za babištvo, profesorska Obernetova, bom rekel, dobro zareklamirala svoj program. In takrat sem se jaz odločil za ta program, torej porodništvo in ginekologijo, in seveda dokončal uspešno in sedaj sem tukaj v Mariborski porodnišnici. Že kar je čas, že kar je inventar. Lepo. Omenili ste, da ste zaposleni v Mariborski porodnišnici. Nam lahko opišete en vaš običajen deloven dan? Kako poteka, s čim vse se morate babičarji in pa seveda tudi babice ukvarjati v svojem delovnem času? Naš običajni delovni dan je kar raznolik. Seveda, pri nas, v našem porodnem bloku, ne delamo zgolj na enem delovišču. Opravljamo delo na sprejemu, opravljamo delo v sobi za intenzivni nadzor pacientk po carskem rezu in pa seveda, pretežno našega dela pa je v porodnem bloku. Torej, delo v porodnici. In moram kar reči, da tukaj ni samo skrb za pacientko, porodnico, za otroka, ampak je veliko administrativnega dela, ki nam, bom rekel, kar dosti krat jemlje tisti čas, ker bi ga mi mogoče laže, pa boljše, da bi ga posvetili pacientki. Torej, mogoče sem gledal rekel pacientki, porodnici v tem primeru. Ne? Kako pa izgleda naš delovnik? Če se, bom rekel, če izožim naše stvari na porodno sobo, bi rekel takole, ko prevzamemo službo od predhodne sodelavke, seveda, moramo biti zelo čuječi, da prevzamemo službo na način, ki nam najbolj odgovarja, torej, da čujemo vse posebnosti, ki jih morebitna pacientka ima, kako porod poteka do sedaj, kako bo potekal naprej, si naredimo kar en taki plan, najprej sami in kasneje tudi s samo porodnico. Verjetno je precej pomembno sodelovanje med vami in porodnicami, je tako? Seveda. To je bistvenega pomena za dobro dokončanje enega poroda, ene take nosečnosti. Sodelovanje in zaupanje med porodnico in babico, ki je pri porodu. Takole med najnim pogovorom tečejo tudi posnetki. Mislim, da so nastali prav v vaši mariborski porodnišnici. Midva pa se sedaj morda odpraviva k obdobju nosečnosti. Kot strokovnjaka z tega področja bi vas pa vprašala, kaj svetujete nosečnicam, da bo njihova nosečnost potekala čim bolj zdravo, prijetno? Ja, glejte, nosečnost zdaj v tem času redko koga preseneti. Nosečnosti se načeloma, bom rekel, kar načrtujejo, planirajo. Ne? In iz tega stališča bi lahko rekel, da lahko nekdo, en par, ki se odloča za nosečnost, že pred samim spočetjem začne razmišljati o sami nosečnosti, o, bom rekel, poteku nosečnosti, ne nazadnje tudi o porodu. S tem, da se že pred nosečnostjo odloči za zdrav način življenja, zdravo prehrano, dovolj gibanja, ki je pa ne nazadnje seveda zelo potrebno v tem našem hitrem tempu življenja. Svetoval bi pa takole, ne? Zelo individualno je treba pristopiti do vsake pacientke, vsake, bom rekel, nosečnice, mogoče se narobe izražam s temi pacientka, ampak smo navajeni žal
ti termini nam ne gredo iz glave. Ne? Vsaka nosečnica mora pristopiti k svoji nosečnosti na način, da je nosečnost čisto fiziološka stvar. To ni bolezen, to ni stvar, katere se moramo bati, ampak da pristopimo k temu zelo s takim razumskim, zdravim načinom razmišljanja. Kaj bi lahko še tukaj dodal? Posod in na svetovnem spletu in v občilih in seveda tudi v izobraževalnih ustanovah neko se sliši ali pa se učimo o zdravem načinu življenja. Če hočemo zdrav način življenja izpostaviti ali pa povedati, bi lahko kar ena oddaja mi dva verjetno nadila, kar pa verjetno ni najin namen. Tako, ampak na voljo v današnjem času, v današnjem svetu je zagotovo dovolj koristnih informacij, ki jih lahko nosečnice pridobijo, če le želijo. Zagotovo. In seveda, že s samo stigmo nosečnosti zagotovo dobi en kup enih informacij, ne, kako se ne obnaša nosečnica torej v obdobju zgodne nosečnosti, srednje nosečnosti in seveda pozne nosečnosti. Tako da bi mogoče to malo preveč. Tako. Predvidevam pa, da lahko veliko koristnih informacij o samem poteku nosečnosti, pa tudi ne nazadnje o porodu, bodoče mamice izvejo tudi v materinski šoli oziroma v sklopu priprave na starševstvo. Ali je obisk le te obvezen za vse bodoče mamice? Glejte, obisk za mamice oziroma nosečnice dejansko ni obvezen, ne? Je pa priporočljiv. Priporočljiv pa je, ne. V vsakem primeru bo gospa rodila. Ne? Ja, pa ga priporočate tudi njihovim partnerjem, spremljevalcem. Ja. Je to pogoj, da lahko le ti prisostvujejo tudi pri samem porodu, ko nastopi čas? V mariborski porodnišnici je pa takšna doktrina, da mi nekako zahtevamo, da je bil spremljevalec, torej partner ali pa spremljevalec, da je bil na pripravi za starševstvo. Nekako se nam zdi prav, da dajo te teme skozi, da dobijo moče malenko širši vpogled ali pa uvid v to, kar se pa z nosečnostjo dogaja v različnih obdobjih. In ne nazadnje seveda še predvsem, kar se dogaja ob porodu. Morda še beseda o preiskavah, ki jih nosečnice opravljajo v času nosečnosti ter tik pred porodom, bi katere izpostavili. Kaj te preiskave povejo? So v pomoč vam, strokovnjakom, da vse skupaj spremljate in ste pripravljeni? Ja, zagotovo so v pomoč. To je kar precej preiskav, pa lahko tudi naštejemo, se ni problema. Glejte, ko se enkrat nosečnost diagnosticira, dobi vsaka nosečnica materinsko knjižico, kamor se vpisujejo preiskave, pregledi in v osnovi seveda tudi same nosečnice ni tako zakomplicirano to napisano, se lahko zlahka znajdejo recimo, kaj se z njimi dogaja, kje so. Tudi če se mogoče ginekolog včasih ne izrazi čisto direktno pa natančno razloženih tega stanja. Sicer je pa tak, vsaki nosečnosti, torej ob diagnozi nosečnost, se vzamejo krvne preiskave, krvna skupina, RHD faktor, indirektni Kumsov test, serološke preiskave na sifilis, torej na spolno prenosljivo bolezen, na toksoplazmozo, torej tudi večina žensk, ko je noseča, spozna zelo hitro, kaj se bo z njimi dogajalo, in pa na sifilis, na hepatitis B, to se vzame proti koncu nosečnosti. In pa tudi ultrazvoki so en sestavni del teh pregledov. Ultrazvok v začetku nosečnosti nekje med 8. in 12. tednom in en ultrazvok tudi kasneje med 20. in 24. tednom, ko se dela še potem fetalna anatomija. Če pa je karkoli, da je potrebno več ultrazvokov, se pa to individualno odloči ginekolog, ta porodničar, in seveda se tudi več teh ultrazvokov naredi. Sicer so pa nosečnice, nekih se za njih tretira 10 sistematskih pregledov. Od teh 10 pregledov lahko 5 opravi babica samostojno, torej diplomirana babica samostojno, v
16., 32., 37., 38. in 39. tednu lahko to naredi babica. Sicer pa še pri tistih prejšnjih preiskavah, tam sem mogoče pozabil, je pa pomembno seveda, da se na vsakem takem sistematskem pregledu potem odzame še tudi pogleda urin, izmeri telesna teža, potem pa še krvni pritisk. Tudi to je pomembno. Zelo pomemben, ja, pomemben podatek, da je v mejah normale. Ne? Kdaj pa je po vašem mnenju pravi čas, da se začnejo nosečnice aktivno pripravljati na porod? In kako naj to poteka? Kaj je potrebno za dobro psihofizično kondicijo porodnice? Glede, po mojem mnenju, ne, seveda mnenja so se kar razlikujejo. Jaz bi rekel, da v zadnjem tromesečju, torej od 7. meseca naprej, bi bilo smiselno, da se, čeprav to ne pomeni, da se ne rabijo že prej ukvarjati z športom, z gibanjem, z zdravo prehrano, z meditacijo, da se spoznajo s pravilnimi tehnikami dihanja in tako naprej, da se tudi ne samo fizično pripravi na porod, ampak se predvsem tudi psihološko pripravi na porod. Po mojem nič ni prezgode v zadnjem tromesečju. Kaj pa sicer menite o tem, da nosečnice pred porodom posegajo tudi po alternativnih metodah zdravljenja, kot je na primer akupunktura, z namenom, da bi potem vse skupaj lažje potekalo? Ali to pozdravljate? Meni se to zdi krasno. Vsaka želja po nekih novih znanjih, po nekih novih možnostih se mi zdi krasno, da, recimo, da to obstaja v našem okolju. Akupunktura, akupresura, homeopatija, to so stvari, ki v zahodnem svetu že dlje časa normalno funkcionirajo v naših strokovnih krogih. Čeprav pri nas šele te zadeve prihajajo v zadnjih letih, mogoče bolj v ospredje. Mar se kdo tega še ne pozna, ampak mislim, da jaz to pozdravljam. Mislim, da je bilo prav, da je to mogoče dostopnejše za širši krog nosečnic. Dostopnejše tako logistično, kot tudi finančno. Potem takem predvidevam, da se pozitivni učinki kažejo tudi med samim porodom. Razlika? Je razlika. Jaz lahko mogoče govorim več o, mogoče malo reklame naredil, akupunkturi, ker se pač v našem okolju to mogoče malenkost več uporablja kot druge, kot akupresura ali pa homeopatija. Moram reči, da so kar lepe rezultate. Lepe rezultate. Seveda, je pa potrebno to spremljati, to, da nekdo to, lažje dojame, da je pa res to rezultat akupunkture. In ko je nosečnost enkrat tako daleč, kdaj pravzaprav nastopi pravi čas za tisti resni obisk porodnišnice? Ali se opada s predvidenim rokom poroda ali s prvimi popadki? Običajno bom rekel, da je tisti, recimo, pravi čas, ali pa vsaj idealen čas, res bliže termino. Torej, bliže okrog tega pričakovanega datuma poroda. Tako da je tudi krasno, ne, ker pričakujemo zdravega otroka, rojenega v termino. Porode se seveda na različne načine začnejo. Začnejo se z nekimi rednimi popadki na 5 minut, lahko se začnejo z krvavitvijo, s krvavkastim izcvetkom, se pa začnejo tudi z razpokom jajčnih ovojev, torej da začnejo tekati plodovnica. Če to ob termina, to dobro, nismo zaskrbljeni, seveda ne. Druga stvar je, če se nekakšni popadki ali pa vse te zadeve, ki sem jih naštel, začnejo bistveno pred terminom, ne? Torej da govorimo o prezgodnem porodu. Takrat smo pa dejansko vsi zaskrbljeni, kar nekako bom rekel, smo kar empatični z bodočimi starši. Sploh, če se skupaj res kaže na porod. Morda še podatek o pripomočkih, ki jih mora porodnica prinesti s seboj v porodnišnico. Materinska knjižica je verjetno skoraj da obvezen dokument v narekovajih, je tako? Ja, mi rečemo, da je materinska knjižica kar en osebni dokument nosečnice. Ja. Glejte, v njem so dejansko napisani večina preiskav je vpisana v materinsko knjižico.
Vpisani so vsi sistematski pregledi, na katerih je nosečnica bila. Anamneza njena družinska je vpisana notri in nam marsikaj pove. Dejansko že same materinske knjižice mi dejansko dobimo en tak podatek o same nosečnosti. Je to zdrava nosečnost, so kakšna tveganja bila izpostavljena, so bili karkoli takšnega, ki bi bilo na kaj je treba paziti. Ne. Teda je, to je kar pomemben dokument za samo nosečnico. Seveda pa treba zraven prinesti tudi, če so kakšni drugi izvidi. Mogoče je blago ta nosečnica obravnavana tudi v kakšnih drugih ambulantah za drugih težav. Teda tudi to je primerno, da prinese sabo. Kar se pa tiče, bom rekel, teh ostalih takih, prevesko, je pa za moje pojme dovolj, da prinese eno malo torbico za osebno higieno, vse ostale stvari več ali manj dobi pri nas. Če katera želi, lahko tudi prinese moče svoje oblačila v smislu torej spalne srajce ali pa copato. Kaj ostalega ne priporočam. Pa ni pa treba. Ne priporočam. Ja. No, sedaj pa k samemu porodu. Kako pravzaprav to poteka, kako dolgo običajno traja, kdo vse prisostvuje in na kaj vse morate biti pozorni kot babičar? Glede, porodi različno dolgo trajajo. Zdaj, teoretično lahko traja porod 12 ur, od tistih rednih popadkov na 5 minut in odprtja materničnega ustja 2 cm. Ampak bom rekel, v realnosti pa kar nekaj med 6 in 8 urami. Po svoje bi marsikdo rekel, da je to zelo dolgi čas, ampak porod ne poteka skozi enako intenzivno. Mogoče v drugi polovici od 5-6 cm pa do poroda je najintenzivnejši del. Ampak to je mogoče četrtina tega časa, ki sem ga omenil, tako zelo intenzivno. Drugač pri samem porodu običajno je kar nekaj ljudi prisotnih. Žal smo tudi včasih tako malo nerodni, pa se ne vsi predstavimo tako, kot bi se mogli. Ne? Ampak je tak, če jih kar naštejemo. Če je porod normalen, potem normalen, naravn porod, brez potrebe po medikamentih, potem je prisotna pri porodu babica, ki porod vodi. Na koncu poroda tudi asistenca in pa še bolničarka. Če pa je karkoli pri porodu, da je potrebna intervencija zdravnika, torej da treba predpisati kakšna zdravila, če je potrebno popaziti še na, ne vem, mogoče kaj z plodovimi srčnimi utripi, narobe, kakorkoli, takrat se pa se nam pridruži tudi zdravnik. Takrat smo v osnovi vsaj torej zdravnik, porodničar, ginekolog. Če pa pričakujemo en travmatičen porod, se še pa priključi tudi pediater. Torej, pediater, neonatolog, teda kar hitro za svojo ekipo, seveda kar hitro nas je lahko notri v sobi ob enem takem bolj travmatičnem porodu, tudi po 8, ne, kar je veliko. Tako da, na srečo pa to ni tako pogosto, da bi bilo zreza izpostavljati. Ampak v osnovi je pa tak, da smo vsaj trije. Vsaj trije. Trije, ki smo nekako v tej sobi na koncu ob porodu. Mariborska porodnišnica velja za prijazno in ima na voljo tudi dve sobi s pripomočki, ki nekako lahko porodnicam olajšajo rojevanje. Zakaj pravzaprav gre? Pa zanima me tudi, ali porodnice pogosto potem posegajo. Me veseli, ne, da ste nas označili kot prijazne. Jaz tudi mislim, da smo prijazni. Ne. Vem, da smo. Res, mi imamo dve takšni sobi, ki bi jim lahko nekako rekli, da so to naše alternativne sobe, to je soba 1 in soba 6 v porodnem bloku. Soba 1 je za moje mnenje malenkost boljša, zraven še WC s tušom, tako da je v sami sobi seveda, da je mogoče malo bolj komotna. V sobi so še pa zraven blazin, kje se da roditi. Tudi potem razne blazinice, še manjših oblik, potem žoge, na katerih je moč najdete relativno dobre položaje med prvo porodno dobo. In pa seveda tudi pručka ali pa ne, porodni stol, k
ker se da tudi roditi na njem. Ne? Zraven v sobi, in v sobi torej 1 in 6 je tudi še taka lestev, ki je pač namenjena res nekim takim relaksacijskim položajem v prvi porodni dobi. Uh-huh. In sta ti dve sobi precej zasedeni? Sta. Seveda, pozabil sem še izpostaviti, da je žal edino v teh sobah možnost še poslušanja glasbe. Čeprav smo zdaj v takem modernem času, da se tudi v tistih tam manjših sobah se bodoči starši hitro znajdejo in čim je do glasbe, si prinesejo svoje zadevice sabo, tako da to kar steče. Sto pa kar zasedene sobe, ja. Bi lahko rekli, da verjetno tudi glasba ima nek blagodejen učinek na porodnice? Ma, zagotovo. Ne. Ljudje smo različni. Moramo tudi to izpostaviti, da nekdo se pa že moče tako tudi psihično pripravlja v nosečnosti. S meditacijo, z glasbo. Obstajajo prav avtori, katere priporočamo, recimo Beethoven, Brahms, recimo, ki imajo takšen način glasbe, ki tudi Vivaldi je bil, recimo, ki spodbuja take relaksacijske, to so klasiki, relaksacijske občutke. Občutke. Uh-huh. Kako je pa z epiduralno anestezijo? Ali je vedno na voljo, ali se je za njo potrebno dogovoriti vnaprej? In še to me zanima, ali jo vi osebno priporočate. Menite, da precej olajša trpljenje, če lahko temu tako rečem? Dobro, jaz bi se izognil temu izrazu trpljenje. Ne? Je pa res, da je epiduralna analgezija en način lajšanja porodne bolečine, ki je pač v mariborski porodnišnici zaenkrat ne zagotavljamo v 24 urah. Ne. Zagotavljamo zgolj v dopoldanskem času, torej od 8 do 15, 16 ure. Meni je žal, da v tem času nam to ne uspe zorganizirati na tak način, da bi to bilo dostopno vsem 7 dni v tednu in tudi 365 dni v leto. Jaz osebno bi jo priporočal. Seveda, gledajte, porodna bolečina je zelo individualna. Marsikdo se ne bi samo odločil za epiduralno analgezijo, marsikdo bi jo pa potreboval, pa mi žal ne moramo tega nuditi. Mogoče tudi ta oddaja nam danes kaj pripomore k temu, da naj kdo posluša, pa da se bo bodoče zadeva uredila. Se uredi. Jaz bi jo pa priporočal marsikomu, marsikateri porodnici, ki bi jo to potrebovala. Ne? V katerih primerih pa pride v poštev carski rez? Uh-huh. Carski rezi so, bom rekel, kar razdeljeni na dva taka širša dela. Eni so nujni, torej urgentni, drugi so pa taki neurgentni, bom rekel, mi rečemo temu, da so elektivni. Torej, na nek način jih lahko opravimo med normalnim delovnikom, ker pač ne rajimo hiteti. Zdaj, če se ostavimo pri teh, bom rekel, neurgentnih elektivnih carskih rezih, bi rekel, da so običajno takrat, ko ima nosečnica, recimo, otroka, ki je v medenični vstavi, torej, da je zridko v medeničnem vhodu, potem lahko so razne bolezenska stanja, od eklampsij do tega, da otroci ne rastejo v maternice in imamo še vedno, seveda mi čas, da to umiro dokončamo nosečnost. Druga stvar je pa potem ta, da so potrebne hitre reakcije, da so potrebne res nujne operacije. To so pa takrat, bom izpostavil ene najbolj take črne scenarije, ko izpade popkovnica, ko je abrupcija pacienta, torej prezgodnja ločitev posteljice. To je tudi dejansko ena taka večja krvavitev pri nosečnici in je hud problem za otroka in za nosečnico. Potem pri enih hudih preeklampsijah tudi, pa pri, moram še tudi to povedati, to vedno tudi ni čisto urgentno, ampak se urgentno naredi pri zastojih poroda, ko porod dejansko ne steče, ko se nekaj ostavimo. Ne. Pa drži, da je okrevanje po carskem rezu dolgotrajnejše?
okrevanje dejansko je dolgotrajnejše. Ne? Vseeno, carski res ni naravna stvar. To je stvar, ki jo naredimo v operacijski dvorani, ki jo naredi izkušen porodničar za svojo ekipo. Če primerjamo naravni porod je pa običajno povsem naravna stvar. In sam čas okrevanja je pri obeh stvarih zelo različen. Pri normalnem porodu, vaginalnem porodu, je okrevanje relativno hitro. Pri carskem rezu, čeprav se v tem zadnjem času, bom rekel, se hospitalizacija otročnice po carskem rezu dejansko podaljša zgolj za en dan, je okrevanje seveda daljše. Carski rez je kar velika operacija. In potem, preden začne tale otročnica pa za mama normalno funkcionirati, je verjetno kar več kot 14 dni. Preden začne normalno funkcionirati. Čeprav seveda mi šele po enem mesecu priporočamo potem vaje za mišično moč, za trebušne mišice in tak naprej. Tako da, kar traja en čas. Morda še vprašanje, kakšen je pa vaš občutek ob vsakem novem rojstvu, ko novorojenca primete v roke? Predvidevam, da težko ostanete čisto ravnodušni, čeprav vam verjetno to delo predstavlja neke vrste rutino. Ja, glede, ravnodušnost je vedno ena stvar, ki, bom rekel, v porodni sobi ne zaživi. Ravnodušnost in rutine praktično pri nas zelo težko, ja, je praktično ni. Vsi porodi so zelo individualni in ena stvar, ki te je uspela pri porodu en dan prej ali pa v eni drugi sobi, v tej sobi, s katero se zdaj ukvarjaš, ali pa s to porodnico, s katero se zdaj ukvarjaš, ne uspe. Tako da, rutine praktično res ni pa nas, ravnodušnost je prav tako ne. Čeprav je pa tak, pri vsakem porodu bi mogoče, kako bi temu rekel, da ne bi se zdaj narobe izrazil, bi tudi sam hotel ukrasti en delček tistega veselja novima staršema. Ampak ne bi bilo prav, da bi se jaz bolj veselil dogodka, kot pa starša, ki sta pravkar postala nova starša. Ne? Mislim, da je prav, da je to njun trenutek. Čeprav pa znotraj sebe pa je to čist overwhelmed. Ja, tako. Če morda omeniva samo še porode, pri katerih se porodnice odločijo za spremljevalce, predvidevam, da so to v večini partnerji, bi lahko rekli, da so le ti njim vedno v pomoč, v teho? Ja. Glejte, imamo spet dve vrsti partnerjev, oziroma spremljevalcev, če tako rečemo. Ne. Nekdo, ki si želi biti pri porodu in nekdo, ki mogoče ni glih zaradi svoje lastne želje pri porodu. In razlika se vidi. Jaz mislim, da prav, da so oboji pri porodu. Ne? Da prav, da so oboji, ampak je pa bistvena razlika v funkcioniranju enega takega partnerja pri porodu, ki si to želi, pa tistega, ki si to ne želi. Sam naše želje, recimo, ali pa naše videnje, kaj lahko partner vse počne, je zelo, zelo, zelo široko, ali pa veliko stvari lahko počne, da je svoj partner, ki je v teho. Seveda se moramo zavedati, da sta najbrž, da je par najbrž v enem taki preizkušnji stresa, v katerem še do zdaj nista moče tega, nista še kaj takšnega doživela, takšnega stresa recimo, kot ga porod pač prinaša. Ampak pomembno je, da je partner tam, da je lahko pomaga s tem, kar jim pač lahko. Lahko jim masira vrat, hrbet, kriš. Se najde torej veliko stvari. Najde se veliko stvari. Če se leželi. Ne na zadnje, tudi dotik, neverbalna komunikacija, mogoče zgolj. Lahko marsikaj pripomore. Marsikaj pripomore. Ja, marsikaj pripomore. Jaz se vam najlepše zahvaljujem, ker ste nocoj bili moj gost. Sama priznam, da sem izvedela veliko zanimivih, koristnih informacij in prepričana sem, da je tako tudi v primeru naših gledalcev in gledalk. Vam pa želim še veliko lepega v vaši službi. Hvala lepa. Hvala lepa. Takole, današnjo oddajo smo torej posvetili vsemu, kar je tako ali drugače povezano s porodi. V studiju se mi je pridružil diplomirani babičar Bojan Kurnik iz Mariborske porodnišnice.
Že sedaj pa vas vabim tudi k ogledu prihodnje oddaje Zdravstveni nasvet, ko bomo govorili o uroloških težavah. Natančneje, dotaknili se bomo težav z uriniranjem in erekcijo, spregovorili pa bomo tudi o inkontinenci. V goste bom povabila predstojnika oddelka za urologijo, doktorja Dejana Bratuša. Če bi mu želeli zastaviti kakšno vprašanje na to temo, nam lahko pišete na elektronski naslov zdravnik@rtvslo.si in že danes teden pričakujete njegov odgovor. Vabljeni k sodelovanju. Lahko noč.